Katere vrednote so vas pripeljale do življenja, ki ga živite sedaj? In naslednje vprašanje, ki ga imam za vas, je seveda, katere vrednote vas bodo pripeljale do življenja, ki bi ga radi živeli? Moje ime je Aleksander in kot coach, kot mentor, kot predavatelj, s temi coaching vprašanji želim vas premakniti v razmišljanje, ki vam bo pomagalo doseči in uresničiti cilje, ki jih imate v življenju. Zapomnite si nekaj. Kvaliteta vaših notranjih procesov, notranjega sveta, vpliva na izkušnjo in rezultate, ki jih imate v zunanjem svetu. Izmed številnih parametrov tega, kar mi rečemo zemljevid sveta oziroma notranji svet, so vrednote najbrž ene izmed najbolj pomembnih. Ko zapolnite najvišjo vrednoto, greste zapolniti naslednjo in naslednjo in naslednjo. In zato je ta hierarhija vrednot neverjetno pomembna. Če vam je nekaj pomembno, ne teoretična vrednota, ker ljudje rečejo dostikrat teoretično, meni je pomembno zdravje, meni je pomembna družina. In potem, ko jih vprašate, koliko časa, denarja, energije porabijo za ta področje, ugotovite, da so nekje dosti spodaj na tej vrednostni lestvici oziroma hierarhiji vrednot. Zanimajo me praktične vrednote. To, kar vam je bilo v resnici pomembno, da ste tam, kjer ste danes. In če ste zadovoljni s tem, kar ste danes, potem uporabite te iste vrednote, da boste šli naprej po isti poti. Če pa niste zadovoljni s tem, kjer ste danes, potem je čas, da se vprašate naslednje coaching vprašanje, ki je izpeljanka iz tega coaching vprašanja, in to je, katera hierarhija vrednot oziroma katere vrednote vam bodo koristile, služile, pomagale, da boste šli naprej k rezultatu, cilju, ki bi ga radi dosegli. Hierarhija vrednot vpliva na vaše vedenje, na vaše izbire. Vrednote tudi dostikrat poteptajo kakšna omejujoča prepričanja ali pa koristna, spodbujajoča prepričanja. Vrednote so ključ do vašega preboja in uspeha. Če je bilo to coaching vprašanje koristno, če se s tem strinjate, prosim, kliknite na like. Všečkajte, pomagajte mi, da pomagam večjemu številu ljudi. Če bi se radi naučili umetnosti coachinga, če bi se radi naučili, kako so ta coaching vprašanja, ki jih postavljam, dati v neko zaporedje, v nek kalup, neko strukturo, če bi radi pomagali drugim z vprašanji, da se bodo sami znašli, da bodo sami šli naprej, vas vabim, da se mi pridružite in postanete moji coachi. Da postanete licencirani, certificirani coachi z mednarodno licenco, ki vam pomaga, da lahko počnete to ne samo doma, temveč tudi v tujini. Pridružite se nam, pridružite se študiju in postanete tudi vi inspiratorji, bodi si domačih, bodi si sodelavcev, bodi si boste s tem lahko služili ljudem in v zameno za to dobili denar, s katerim lahko živite tudi svoje življenje. In je to lahko karierna priložnost. Tako da sami se odločite, kaj bi radi, sami se odločite, kako naprej. Jaz vas seveda vabim, da postanete del te moje čudovite mastermind družine. In sedaj vas vprašam ponovno coaching vprašanje. Katere vrednote so vas pripeljale do tega trenutka, kjer ste sedaj, in katere vrednote potrebujete, da boste šli naprej v smer, kamor želite, da boste šli? Kliknite na like, komentirajte, pomagajte mi s tem, da kliknete na share, da bo čim več ljudi to slišalo in izbralo prave vrednote za uresničitev ciljev, ki jih imajo v življenju. Hvala, ker ste. Ostanite pozitivni. Ostanite.